sem zbolel, do zdaj še ni pol tako hudo, ne, ampak mal sem zadnji cajt razmišljati, kaj se je zadnje 4 leta dogajalo. Oziroma, kako je vse skupaj izgledal, takrat, ko so v principu me v klub povabili. Vemo, da mi smo predsednika kluba zgubili tam nekje avgusta 2008. Kasneje se je izkazal, da takrat že zelo zadolženega kluba z podpisanimi pogodbami za naslednjo sezono. Praktično brez sponzorjev. In potem so se izvajali pritiski in pregovarjanja. In novembra so me kljub vsemu pregovorili, da se spustim v to zgodbo. Čeprav sem vedel, kaj se spuščam. In da bodo zadeve zelo težke. Še posebej zaradi tega, ki je bila na pomolu gospodarska kriza, takrat 2008 so se stvari začele zelo lomiti. Mi še zdaj odzvanja v 60 en stavk, ene osebe, to je v bistvu bil moj predsednik slovenske industrije, ki je rekel, se veš kaj, ne silim te v to, ampak rad bi pa videl, da to sprejmeš. To je bila tista zadeva, ki je prevagala, da sem se tega odločil. Potem se je pa začela ena velika kalvarija. Jaz s hokejem nisem imel druge izkušnje, kot samo to, da sem še kot srednješolc, sem na metalurško tehnično šolo, na Žic bivši hodil, da smo hodili na tekme. Da je tudi med drugim Matjaž Kopitar, moj sošolc, na kar sem zelo ponosen. Kaj več pa od tega nisem vedel. In seveda začela se je trnava pot, kako izbrati ekipo, kako se staviti tisto ekipo, ki bo v vseh pogledih kos tej nalogi. Ker dejansko na dlani je bilo, takrat sta bile v bistvu dve možne poti. Takoj tisti moment reči, veste kaj, ta stvar je zrela za bankrot, ali pa, seveda to, kar smo dejansko zagovarjali mi, ne, dejansko dajmo klub držati pri življenju, delojoč klub je tist, ki lahko generira sredstva in seveda, ki lahko poplačuje stare dolgove. In smo se v to zgodbo podali. Seveda, pri vsem tem dejansko so ljudje prihajali, so ljudje odhajali. Generalno pa, vidite, ostajam samo jaz, kot tist steber, od katerega se pljuva, vse skupaj breku, vsa navlaka meče. Ampak, to je, jaz imam dejansko zelo dober občutek, da sem naredil tist, kar je bilo v danem momentu največ možno. Sem pa seveda skozi pozival, da po en strani, da ljudje ne pomagajo, po drugi strani pa, če ima kdorkoli, kakršnokoli drugo boljšo idejo, je zmeri dobrodošel. Jaz sem zelo ponosen na vse ljudi, na vse sodelavce, s katerimi smo kljub vsem tem težkim časom uspeli postati skupaj, delati skupaj, pri tem mislim na upraven odbor. Ogromno krasnih ljudi sem srečal, pa imel priliko z njimi delati v sami hokejski dvorani. Tistih, ta pravih operativcev, ki nikoli nič ne vprašajo, ki samo naredijo in k svojim delom dejansko pripomorejo, da se ta hokej odvija. In tako sem prej rekel, ne, da iz neke brezupne situacije smo uspeli praktično speljati 3 sezone, četrto zelo težko, to zadnjo. Mislim pa, da so se, rekel zdaj,
na zadnji sezoni, oziroma pri tem zaključku, stvari še dodatno stopnjevale. Spomnim se enega SMS sporočila. Veste, pri vsem tem je ogromno nekih izsiljevanj. Skozi pritiskal in izsiljevanj, do besedi. In tam decembra, enega večera, mi je en agent poslal SMS sporočilo Game Over. In takrat sem vedel, v bistvu, da je igre konec. Zato, ker bo pokazal vso svojo moč, takrat so igralci učili, ampak v bistvu se je pa pokazala ena druga stvar, zaradi katere pa mislim, da moramo poiskati skupaj na tem občnem zboru rešitev, predlog ali karkol. V bistvu ostali so fantje, rekel jeseničani, odigrali, kot rekel v posmeh vsem tistim profi moštva v Ebel ligi, ogromno dostojnih, lepih tekem, borili so se in pokazali se je, kaj je pri vsem v temu najvažnejše, v bistvu srce. In tega smo prevečkrat zgubili. Jaz sem se velikrat osebno počutil totalno gol in bos. Zaradi vseh teh izsiljevanj, pritiskov in če mi je na nek način v bistvu žal tistega momenta, ko sem svojemu predsedniku rekel, ja, bom to naredil, bom šel to početi. Ker je med drugim to pomenilo tudi, da sem se ogromno odrekel, mene, moje tri punce, velik manj so me videle, zato ker sem velik časa na hokeju, v bistvu, pa ne sam po Bežaklju, tudi vseh ostalih aktivnosti je ogromno, velik manj so me videle. Zdaj pa ugotavljam, da so zrastle. Zdaj so pa kar naenkrat velike punce ratale. In mi je en del življenja ušel. Po drugi strani je pa, če mi je zaradi tega žal, po drugi strani je pa to, kot sem rekel, ali, mi je pa to ena velika izkušnja, ker jaz vam zagotavljam tega, kar sem v hokeju doživel. Jaz mislim, da mi nikoli to ne bo dano doživeti v tem akroniju. Dejansko sem že direktor drug mandat. Podjetja, ki uspešno posluje, kljub krizi. Pa verjetno mi ne bo dano doživeti še kje drugje, če bom šel v kakšno drugo službo šel. Pa sem se prej hecal, pa sem dr. Stojakoviču rekel, se bi napisal knjigo, pa bilo fajno za brata, ne? Od teh mojih štirih letih, ampak na koncu moram malo gledati. Zame osebno ta hokej pomeni samo eno veliko finančno zgubo. Dejansko. V najhujših momentih, ko so me pritisnili ob zid totalno, pač sem mogel v principu tudi v take stvari ugrizniti in kakšne stvari sam plačal. In tega ni bilo malo. So se pa stvari stopnjevale. In to bilo januarja letos. A veste, potem je pa vsaka mera enkrat polkna in takrat sem se odločil za odstop. Ker resnično človek skozi sprašuješ, a je vredno? Jaz še zmeri sam pa seb sem prepričan, meni je vredno. A veste, ravno zaradi tistih fantov, ki sem jih v bistvu prele spominjal. Zaradi teh fantov je vredno, pa zaradi vseh tistih brekov, ki zdaj šele na drsališče hodijo, zaradi teh je vredno. Ampak mogoče je pa tudi nastopil čas prostor dati komu drugu. In če zelo strnem, novembra 2008
je bil na hitro sklican občen zbor tam v Podmežaklo, da so mu službene obveznosti, me tudi ni bilo, pa smo skočili v ta bazen, smo se mučili in trudili. Jaz mislim, da je zdaj prišel čas za spremembe. Doktor Ažman je omenil resnost trenutka, ampak ta moment, ta trenutek ni nič bolj resen, kot je pa bil pred 4 leta. Samo mogoče se tega nismo ali pa niste hoteli zavedati. Zato, ker se je verjeten, mora biti preveč naivno v meni videli enega vsemogočnega rešitelja, ki bo pripeljal neizredno količino denarja. Ja, smo se trudili. Dejansko dober 1 milijon evrov vsako sezono sem zrihtal, skozi kroni ali pa skozi sponzorje, ker gledamo pa lahko recimo tisto sezono 2007, 2008 ali pa danes, kaj slika sponzorjev se je totalno zamenjala. Normalno, ker z ljudmi sponzori prihajajo, z ljudmi sponzori odhajajo. In napačno je mišljenje, nekateri so si predstavljali, da hočemo občen zbor speljati, zato da se ponovno ustoličem in pač kaj nekaj rešujem in ne vem, dolgovezem. Se upravičujem, če sem tako izdajal, ampak ni to namen. Mislim pa, da se je treba odkrito pogovoriti o temu. In seveda tudi kasneje boste imeli možnost kaj o temu reči. Je pa res, da stanje pa ni v bistvu rožnato. Mi smo v preteklih sezonah uspeli tudi dolgove vračati. Na žalost so tistih 420 tisoč evrov kreditov, ki so jih najeli ob zaključku sezone 2007-2008, za katere jamčijo nekateri sponzori. Te kredite v bistvu financira klub, ne sponzori, teh kreditov nismo uspeli vrniti še, ampak smo pa za v bistvu financiranje teh kreditov porabili skoraj 100 tisoč evrov. Škoda je tega dana. Ampak takrat mislim, da je na Jesenicah vse bilo. Bila je super ekipa, bil je super trener, mislim Kopitarja, bil je rezultat, pa nažalost, takrat ste se, ker ne moram jaz reči, da sem bil zdraven, skregali z belim kruhom. In vidite, da nas ni v bistvu požrlo od znotraj nobena Olimpija, noben, ampak smo se v bistvu sami s sabo skausali, dobesedno. In to je. Lov na predsednika se odpira. Kako se je odprl takrat, pa so meni moji šefi rekli, to pa jih dela, tako se zdaj lov na predsednika odpira. Toliko, hvala.